A vas jaz lahko vprašam, kaj je bila obtožba, zakaj so vas sploh obtožili, če bi vi tako z vašimi besedami nam povedali, ne? Kaj je bilo? Ja, veste, mi v sestro so prišle, prv sem bile tam, ja, pa je tudi začetka, smo prišli še tvida, vse ušite, lačno, masene, tam smo jedli konjski futer, smo rekli, to so imeli Nemci za konje hrano, smo imeli srečo, da smo kaj dobili vsak drug dan, to je ogromno ljudi v cudnem blatu držil, sploh niso nič dobili. In potem smo bile pa nekako kot prve v Šentvid prišle, po vsej epizodi, ko so nas zajeli zranjenci, no in potem pridemo na sodišče v zgodnjih jutranjih urah in tam ene pokličejo notar v sobo. Sestra bi jo sobo, pa kaj pa zdaj, pridem notar, pridi v sobo v levi angliški uniformni Drago Šumarko iz Ljutomera. Pa reče, ja sem začetka, no je krečila se spet videla, pa niso zbagali tisti cotljni. Sranka, veš, se mi še danes to ne grozila. Jaz sem ga smatrala, da tako kot smo se pri nas odkrito pogovarjali, moj ate ga je svaril, ki je bil v Rusiji zaprt med prvo vojno, po prvi vojni in ga je svaril pred komunizmom. Nismo bili, da je že čist globoko komunizmom noter. No in je hodil k nam in me je vedno vedel za sliko, ki mi je v šoli meni narisal, skiciral Saša Šantli, jaz sem bila to zelo ponosna. No in dej meni to sliko za mene, čisto kot mi begunci, znanci, on begunc, iz Ljutomera smo se poznali in tako je to bilo eno znanje. No, pa sem ga še dvakrat videla, enkrat prav posrečeno, kako sem v Šibannico prišla, to sem že iz vojaškega sodišča, pa že na civilno sodišče, in pride v sobo Šibannico, ko so spodaj ljubeli smrti, zdaj sem smrt, ja, vse so smrti, pa prije Drago pa reče, poglej, ko tam raja Turin na cesti. Pa me pogleda, vedno ni bila prosim ila. Jaz sem bila odkrita tudi njega, on ni bil. No in potem sem bila pa na civilnem sodišču skozi do tega časa Šentvid vojaško sodišče, da smo bili na gornjih tleh, smo ležali. In v istih cudem bi lahko rekla. Jaz sem imela še eno rezervno obleko, da smrtjo lahko je bila z nami gospa Majerjeva, pa Helena, Marka Žvejcenic, ko smo si to veliko sposojali in ko smo nesli tisto slavno kiplo, hitro malo razplakali, čez noč pa sušili. Kaj bi policiji ne vem, to je bilo samo na sodišču. No, potem pa na vojaškem sodišču, potem pa na civilnem, pa bi me obvestilo, da bo razprava. No, pridem na razpravo, noter dvorana polhne kričaču, zdaj galke, vrhunke. Nisem vedela, zakaj, kaj naj držijo. Nisem bili obtožnice, tudi pri drugi razpravi nič. In potem pa je bil doktor Košan, ta se ni nič oziral, on je poslušal samoraja, kako je kričal.
bila je pa tam mama Kramreva, ki je bila poznena ena zljubnika dobrotnica, ena prijateljica Magda in tako te ljudje, da so videli, kakšna je ta razprava. Obsodba 6 let, odvzem državljanski pravic za 6 let. To je pa tako, ko ste odsedeli sodbo 6 let, ste prišli ste imeli odvzem vseh pravic. Ni bilo službe, ni bilo bolniške, ni bilo zdravnika, ni bilo absolutno ničesar. Tako da si mislil, ja, če bi v zaporu, bi tam dobil tisto vrgo vodo, pa tisto črno želodro zjutraj, tlele si bil pa obsojen z nobenih pravic. No, to je bilo nekaj časa, čez 7 leto, nisem bila, ona je točno datum, je bila pa druga razprava. Obsojene, da sva izdale enega želja, nekako iz sosedne hiše, ki je bil poslan v Dachau in je tam umrl. To je pa bil sosed, ki je bil pa terenc in tega terenca omenja že Lipičič v svoji, tako rekoč, ovadbi, obtožnici. Ne se obrne na terenca. In takrat sva se branile obtožnice nobene, jaz ste že prvič slišali, kaj je bilo. In to sva bila pa obsojene na 12 let. Ta prijateljica Magda iz Ljubljane po 2 letih gostila mama in očeta so naj iskali preko Rdečega križa, dobile so odgovor, da sva šle ne znam kam, čeprav so bile obsojene že takrat bile v Begunjah. To dam originalne papirje doma. No in potem smo bile poslani v Reichenburg 12 let, tam sem prvič videla voditelj v sobi, najbrž so se ga pogovarjali o komunizmu, sva sedele na golih tleh, več kot leto so ležali na golih deskah. In takrat sem jaz rekla, videla sem, da je bila partika od komunistka že od 23 leta in sem rekla, vesela sem, da nisem bila za komunizem, kot sem bili, sem rekla, ker danes ste bila isto usodna na teh tleh. Zdaj, ne vem, ama spomin vara, a sem bila z njo v sobi, tam, kjer je Podgana prišel, tako dopisujem. To je bila ena bolj zagrenjena, suha ženska, ki se jim dosti pogovarjala. Ne vem, jaz imam spomin izključno samo na to. No, potem smo bili prevečer v Reichenburg, potem na avtocesto, kjer je bilo sveda te zločinke, 12 let, 10 let, poznam dve, ki so bile zaprte, 10 je to bilo 8 let. Jaz sem bila 5 let, 8 mesecev, 30 dni, v Porče štejmo od zunaj. Ja, dobro, da sem prišla gor, jaz sem imela lekcije na obeh rokah. To je cedila, sem izvonila delati v Begunjah, aplikacije, tako sem poribala z nohtom Šivanko. Tam sploh sem bila v Reichenburgu, sem bila zelo bolna, ena dan že pokojna, jedna ženska, najo sestro imela kot dojenčka. Kot dojenčka je prišla od konja, ki je bila v štali tam v Begunjah in je prišla
Ampak razčakaj imela. Na sodišču sem bila že k ker mi smo prišli iz Skopja, da preskočim nazaj, smo bili izgnani, 2 dni smo se vzeli v takem vagonu, ker je bilo še polno odpadkov, ker so Nemci vzeli konje v Grčiji in pa smo to počistili, izgnani smo bili in smo se priključili tam. Oče izgubil takoj službo, pa izhod in smo se priključili vaškemu transportu. Vozili smo se iz Skopja do Hrvaške meje, do Srpske meje, tam Srbi niso pustili naprej zaradi Hrvatov in pa nam je oče izkusil roke pokazal, da smo izgnani. Ko smo prišli na Hrvaško, Hrvati nam niso niti čaja dali, ker so svojim ljudem čaj dali. Mama težek astmatik, jaz sem pa postajala že rumena, sem imela pa virusno zlatenco sem dobila in tako smo prišli do Zagreba. Na Zagrebu sem izdala na mrtev tir, pa je oče železničar prosil, če bi nas priključili naprej, da bi bliže meje šli. In tako smo prišli do Karlovca. V Karlovcu so nas, si je pa Ata pogovarjal z enim italijanskim vojakom. Jaz sem ugotovila, da so Ata Slovenca iz Tolminska doma. In je ta rekel, jaz vas lahko samo kot živino deklariram za prvi vagon in tako spravili čez mejo. In ko je tam Boga živina prišla do mnoga mesta, tam nas je odprla, je rekel, kaj hočete. Je rekel, oče, do Ljubljane, da imamo še sorodnike, če bilo. Je rekel, saj sam do Ljubljane lahko pridete. Mene so takoj odpeljali v bolnico, sem dala vse tiste preiskave sondo skozi, kar je bilo za galačnega otroka, 2 dni smo imeli nič dobrega, zelo hudo in težavno in starši so pa jedli pri Rdečem križu. No, pa sem pričala, v bolnici smo bile 2 skupaj držali, tam sem pa ušla. In sem držala staršem, ki so prišel večer do življenja. No, oprostite, da sem preskočila to stran. No, in potem, da pridem pa spet na Reichenburg, tam je bilo pa hudo. Tam je bilo pa zelo hudo, tam sem je želudec začel glažati. Potem tam so mi krivzili, so me med prostitutke sivilistične vrge, dokler ni izziv prišel izditi nazaj. Zdaj se, kako je luštno biti. Sem mislila, da se nekaj razmešalo tam. No, in potem sem imela težave s tem, sem imela opeko tudi mlade sestre, težek astmatik. Smo mislili, da je prehlajena, ki je tako kažela, se je astma se je pojavljala, ki je bilo vse življenje. No, od tam sem nas pa naložili na tovornjake. To je vse dogajalo pri teh ljudeh pod noč s kričanjem, vidim, kot je bilo 700 žensk gluhih. No, in že gor v Reichenburg, ker smo prišli, da sem jaz še srečal, da nekaj prileteli po meni. Dol je bilo, bil ob strani kakšno faso, krepko, stare ženske so preboge. Delali smo v šifarnici gor, ker je bila strašna vročina poletje, okno nismo uspeli odpreti, himba smrdeča tam zraven in tako je bilo. Pa so nas natovorili na tovornjak,
Grandma, mi smo čvetile kot do Reichenburga, mi smo čvetile, da gremo odlaz zu Reichenburg, aber da war schnell geplatzt und da kam ich in Gargentur, das war verschiedene Fabriksakibile, karis moje pozelo pogrešene, mi smo prišli v Reichenburg, skrirane, lačne žene, ti danes sploh nismo več dobili hrano. No in potem nekaj dni je še šlo, pa so pa prišle Srkinje, s temi smo se darovali, imam še zdaj spominsko, ne vem, če imam za sabo, pa sem pripravila, kjer smo jim noter napisali bebice moje, strašno so dali imele. Jaz sem imela kar dober odnos, ki mi že v Srbiji, ker smo kot cigani smo pri našem preživeli. Dva razreda, tu dva razreda, tam dva tu, pa enkrat skupiš, kad ni do konca. V Ljubljani sem skupila, ki gracioli prišli smo, roko dvigali. Ja, to je grozno vse. No in potem smo bili, par so Srkine prišle, je bilo še nekaj, par so pa Hrvatice prišle. Takrat, to je pa ena dara, komandant nad konjem, tam je pa nastal Auschwitz brez krematorija. To vam pa povem. Lahko da hodili smo po 8 kilometrov peš, takrat je na stiklu ženski se zgubil hrane, zjutraj mančurke, cel dan delno normo, hrane, nobene še zvečer nekaj, tam so dobili tifus in potem to je bilo 9 mesecev. Poglejte, kakšen čudež je to bilo. Mi dve sestro so bile zaprte, obe dve kot semska dvojčka, obe dve se je pisujem semska dvojčka, privezana za glavo hrbet, za pičico enako. Tako. In so pa vedno da smo mogli velikrat ljudem spisati, da smo bardzo da si se zapomnil, kaj si pred tolikimi mesti pisal, da nisi se kaj zmotil, ko so bila zemno v Samnici dol, misa stol, prostite, malo prevročenega. Sem bila v Samnici, to je bila Samnica in da sem pisala. In sem potrkala na steno, pa so vsi brodari Vaslavica, Erženice je pisala, ki je doma pustila 6 mesecev starko za punčko in 7 mesecev starka, 7 mesecev starka Franka, mož zaprtotno zaprta. To so bili brezsrčni, žvalke, če gledate, kako skrbi žval za svoj narašaj, to je mi bilo čisto vseeno. Mi nismo bili ljudje, bili smo še Slaško in Čekina. No in bila sem, prej sem končala na Oraniču, dol smo bili 9 mesecev pri nošenju cementa, več dan 50 kg cementa, ko vam vrže iz vagona na ramo, če mi pridete gor, je še bilo, če bi padlo na hrbet. Res je, kako je težko brezkratne, lažje že nositi 50. Potem smo mogli sekati kamenje. Vse so bile zadnje čelake, recimo sem sekala za komandantko in s Hrvaticami prišle kriminalke, proteške kriminalke, ki so bile svojega moža. In je postala stotnica naše kompanije in to vse opisujem, kako sem tam tolkla kamen žile, nisem dobila, da bi jo polagali na avtocesto, ker to smo delali v Sloveniji, najtežji odsek te avtoceste Beograd-Zagreb. In
ta ženska kriminalka, ki je bila strah interpret vseh, stotarka se mi je bližala. Jaz pa pograbim kamen, stoji, to, kar sem tam imela, že odsekano, ali kaj, in stoji in čakam, on me opije, kriči nad mano, se mi bliža, jaz pa rečem, ali ti mene, ali jaz tebe. To pa ni pričakovala, da si bila eno prvo. In nehala opet pa kričati. In da pišem, tudi meni je padel kamen iz rok. In pa to opisujem, koliko sem bila amnestirana sestra in koliko je Ribičič rekel na sodišču nazaj mrako. Ja. In to je bila tisto trpljenje, ki ga je ta človek povzročil, ko je idilo svoje družine pa opisuje na Primorskem. Imam pa originalni časopis od tega, kako on to opisuje. No, in tam smo delali tračnice, postavljali vagone, porivali več kilometrov. Tam sem dobila tudi tifus. Po tifusu sem mogla, ker je padla vročina, to sem preživljala v baraki. Koliko vas pa je recimo bilo, a so tudi od drugot recimo bile te delavke, ki so gradile, so vas ločili od drugih, ali samo vaše? Prišle smo iz kaznilnice Reichenburg, Slovenije, in se nas je koliko dali, napisno nisem vedela, je imela to srečo, da ni bila dol, veste, pa bi ona skup se sesedla. Ona ne bi to doživela, da me odkrit povem. To je bilo grozen. Potem so še Srkinje, ali so delale pa iz sodišča, čakajte, mi smo bile iz Slovenije, pa v Srkinje, eno kamnolomno so delale, ker je bilo veliko karč. Potem so prišle pa Hrvatice iz Rajiča, čakajte, ali Srkinje so bili iz Rajiča, ne iz Rajiča. To so bila sodišča, ki so poznali tam. In to nas je bilo zelo veliko. To so bile same ženske obsojenke? Ja. Iz vseh teh koncev? Samo ženske obsojenke. To vas je bilo pol koliko, kakih 2000? Ja, še nekatega. Čakaj, to je bilo 6-7 barak, ampak barake so bile zelo dolge, tako da je bil pograd od začetka do konca, zgoraj spodaj ležišča, na tej strani, zgoraj pa tako odprtina. Vrata pa bolj robna, vsaka je bila eno dego, ko so sestrovske spale, smo na gole peske položili dego, in to je bilo 9 mesecev. Grad, spat, ko si prišel, izmučen ves nazaj, nisi vedel, si dobil tisto kosilo za večerjo. Kolikrat sem dala drugim, ko sem bila čisto konca zbatra. Tista odprtina, čeprav je bil prepih, ampak nam je pa služila kot stranišče, se je to pisal. Smo poskrbeli vse ene piksne in posebno sem imela tifus, sama sem ležala ves dan, usta sem si močila s kisom, da sem prečakala naše dekleta, ki so prišle vsakega zvečer domov, zjutraj pa že ob 3-4 smo mogli v krogu stati, popile tisto črno brozgo, ki se je reklo kava in konc kruha, to je bilo za ten stan. In tale prijateljica, ki je bila v Auschwitzu, v Auschwitzu, je rekla, gor je bil za nas, ko smo delali poslane, dosti boškoče. To je bilo groza. Eno Srbkinjo ali Hrvatica, ki je vrhobna priklapnara, je stisala bila na mest mrtva. No, in jaz sem bila
tifus, krvaj v križu sem imela rahel take in čim v tist kruh sem mogla vstati, da sem bila ena tableta, jaz še nisem imela 40 vročine, zato sem obrak ležala, po tableto sem imela vročične, nekatere so bile že odsotne, sem ležala in podrti, ko se je rekla ambulanta. No, in takrat, ko sem pa spet mogla iti na delo, sem pa direkt vlekla, neštetokrat sem stala, ker sem imela krvavo križa in dobili smo eno upanke gumijaste, ker niso bili že vsi za nič raztrkali. Se veste, kako je pa najhujše pri takih upankah piti. In so me privlekli do skladišča, ker je bilo spet razkladanje cementa. In so me sestra in ženske so me skrile med cement, me pokrile z vrečami, tako da sem tam preždela do konca večera, če normalno dosežena, je bil odhod do 3, ampak bolj hoja še do kilometrov, do 6-7 kilometrov, da smo se prevežačili. No, če pa ne, je bilo pa do 7 zvečer. Se veste, no in sem jaz spet vlekla nazaj, ko sem se zelo počasi ukrivala. Jaz sem bila lačna že kot begunski otrok iz Skopja gor. Živeli smo na karte, potem ta zapor, ja, to je bilo Francem. No, takrat je deževje nastopilo, smo pa bili v Mosravini, to je pa močvirna to zemlja, veste. In srečala, da je bila odprtina gor, ker če si šel po deskah na tisto latrino, to je bila jama globaka, dve deski čez, in ja, si se udaril tisto blato, smo ko prvo z nogo odstopiti vode nekjer. Čez leto je bila 4 suha, ko je bil dež, nisi mogel več pomagati, ko je bila poplava, zake zalilo, nismo mogli tudi naš, ker nisi mogel poblati v hor. Ja, še to, ko smo pa delali na cesti, smo kopali zemljo in tam je začelo nastati močvarna, tako da je voda bila. Na eni strani smo pili vodo, na drugi strani je bilo pa stranišče. Delali, ene smo popali pesek, moja sestra vem, druga je nalagala v samokolnico. Moja sestra je enkrat sturna roka čez 200 šajkrat pripeljala v dnevu. Ona mi je nekako, mene, ki videla, sem še nekaj pomankaj, ona je bila tako odločna in tudi palke ven prišla. Ona je povsod hodila za dokaz montiranih procesov. In je vedno Boga jelka, kaj bo, če bo kdaj sama. In sem zdaj že 5 let sama. No in potem smo prišli, je bil Glog, medtem smo bili v Kutini, od Reča v Kutini, pred Kutino, Repušnica, tam je bilo zelo hudo, tam smo se ga prvič upadli. Ker je bilo pa tako hudo to trpljenje, ker je bilo že v Rajiču, pa že v Repušnici. Ja, je bilo pa tako, moram to povedati. Dara je bila komandant, tam je surova ženska. In enega dne so začeli nalagati po imenu soklica ženske v Rajiču. Sestro pa Berna pa še 2 Slovenki niso poklicali. Kaj bo zdaj? Prepustili so drugo Barako Uršo,
Par smo pa še videli, da nas hočejo za stotarke izbrati. Da boš ti stotar, ko veš, kaj je stotarka bila dobra, smo sklenili, da ste do konca. Nismo znali matematiko, nismo se razumeli, kaj govorijo in nam je tudi, da ženske so vršne v Kutino. Samo 4 smo tam ostali. No, ko je pa Dara videla, si s takimi trodlimi, po domače povedala, mora več pomagati. Je prišel tovornjak in nas odpeljal. In takrat je snežilo in jaz imam pred sabo, da so se bližali enim lučem sneg in tako kakor družina, sveta družina, ki je pražala pred Herodom, tako smo se nje čutili. In tako smo prišli v Kutino, kjer je bila barake, so bile boljše, tudi možno so imeli, tudi za geste bilo malo boljše, raje v katastrofa, v Repušnici tudi. In ko se je avto, tovornjak ustavil pred ograjo, so začele ženske kukati, kaj je to. In so vdrli ven, nesle so nas obrajo. Takrat si začutil tisto nekak ljubezen, ki te povezuje. Moram reči, sestro, 5 letih, 6 mesecih, čim so bili paketi, nismo bili niti en mesec brez paketov, še danes ne vem, kdo je vse nosil v tej družini, kdo je poslal, ampak vedno so vse dobrotnike. In potem tam smo bile Srbkinje in Slovenke. Hrvatice so pa še tam ostale, v Repušnici. Enega dne pride tovornjak teh žensk, kriminalnih, zelo veliko je bilo med Hrvaticami in na konju udara. Ne vem, je bilo to spontano. Jaz rečem, da je bilo spontano, ni ostalo spontano. Smo zdrvele ven iz barake in kričale, raj je smrt, neko Dara. In to skandirale, toh časa Dara je imela puško, so je vojaki združali, zaustavili, če ne bi streljali od nas. Mi pa v noč, raj je smrt, neko Dara. Ko smo prišli v barako, smo rekli, že nekaj iz tega. Ampak Dara ni prevzela kontrole nad nami. Čez par dni pride komisija udbovcev iz Beograda, Zagreb in Ljubljane. In en Srb stoji pred nami z revolverjem po čaču, medve en zbor, pucaj, pucaj. Vse, ko je pa videl upor in so vsi videli upor, ampak čez par dni so zbrali 15 grešnih kozlov, in 10 strov. In veste, moram pa reči, zato mi ni treba snimati. V meni je bilo tudi malo tolminske uporniške, ker videla bom krit potem. In potem je prišla komisija, potem so pa izbrali 15 grešnih kozlov in so nas odpeljali v Novo Gradiško, to so tisti znani zapori. Tam smo prišli vedno celico, cement, deska, oska, me 15. Ležati moramo skupaj, kako bomo ležali. In smo šli na tisti pogreb,
se držale avtomatično obračali na eno stran, avtomatično na drugo, bila zaslišanje, vse smo enako govorili, povedala, kaj se je dogajalo z nami. In tako, da, ker so pa iskali krivca, krivc pa ni bil nobenim, gre smo pa vse krive. Tako, enotnost je bila, to moram reči. In potem, tam smo bile mogoče en teden, krivca niso našla, so nas natovorili na tovornjak in pripeljali tja v Kutino. To je bilo pred Kutino, je bilo to taborišče, komandant je pa postala spet dala. Ampak zelo manj hrbtenico, ker tam smo vse povedali, kako smo delali, ko smo bili takšne, ko smo bili umazane, 9 mesecev. Cement nosile, kopale, vse v enih in istih cunjah, ki smo jih dobile. Edino perilo nam je enkrat poslal upravnik. Drugač pa, to je bilo poln cementa, to je bilo prepojeno z blatom. No, in ampak dara, jaz sem vražila Slovenke, ampak nič ni mogla narediti. Ure so se zboljšale, delali smo pa samo 8 ur, prej smo ob 4 morali odstati, stali v zboru, kdaj je ta ženska vršila. In pa do večera je to bilo 8 ur. Hrano, kosilo smo pa dobili, čeprav revno, ampak pasni, zapadi so prišli spet slovenski pasniki. Pa je bilo pa prišlo povedali, da gremo v Reichenburg. Dara nas je zaklenila na postaji kot zločince. Čim so pa prevzeli slovenski fantje, to pa moram rečala Vera, čeprav pasniki, takrat so pa odprli priča dali vrkone. Ona je, to je bila hudobna ženska do skrajnosti. Koliko je bila pa stara? Ja, herojka je bila. Ne, ko sem v Gmanjih imam postal heroj. Lejte, Vičiča, kaj še heroj. Koliko je bila stara? 25? A ne morala biti manj več, bila je pa mlada, suha. Ne morem jo vprašati. Ne morem. Jaz sem bila takrat stara, iz 20 letov zabežala v Stopar, s 25 sem napuščena. Mladost sem jo ukradla, veste, lepo mladost. Se pa je bilo tudi veliko hudega in tudi, ko sem prišla gore k ceni, sem jo vse pregnojila roke. Otroka sem imela, sama sem imela trombozo, globinsko nogi, dve nogi, pljučnico, pljučni infarkt. To je eno za drugim vse, da sem prebolela. Veste, to je bo hotel imeti, da sem pa še k temu napisala, če dosti gledam, ja, to je nekako nič vidiš normalno. Pa še danes sem hvaležna Bogu, kaj jabram pa vzdihujem. Sem prav, mama se ti nič ni, takrat se skrejla. Prav, tebi tudi nič ni. Uživi duš, dok ste, pa vedno govoriš o tej starosti, druge putne. Ja, jaz sem malo, da, bo se začela 4 ure, dobro, jaz se hitro pobudila. In par smo prišli v Reichenburg, so nazaj kompletno vse ženske pod tuš, tam smo dobili sveže vrtilo. Tam sem dokončala moj robček, ki je na sliki, pa se nisem vzela, samo sem pripravila. To sem pa delala, veste, samo z nohti poživljala. Čipke šibanko, gledam investirala,
pa so šli domov, takrat ima ta velika amnestija. In jaz sem to miru na škarje sedela, pa tako čakala. Sredna sem videla malo še tukaj mesecu za odcetet, ker sem pa od 12 na 6 let pomiščena, pa že na 4 leta. No, in takrat pa pride ime Jelka Krista Prah. Jaz se nisem verjel, da je to sploh možno. Hvala Bogu, amnestiran sem vrnom šel, takrat pa stojiš pred vprašanjem, kam? Hišo so podarili, kjer smo stanovali, Anta pa mame ni bilo. To je bilo težko, veste. No, ampak ta družina Gabroškova, mama je bila tako plemenita, da v tistih železnih časih Nadjo prišla obiskati v Reichenbuchs-Paketov. Pasnica pravi, teta je prišla. Videli smo se sprašvali, kakšna teta. Videli smo bila Kraljnove teto, ki je bila Jožko tam zaprta, Jožko Kraljnove. No, in ja, kjer teta prideva, pasnica tam vidi, tu pa ta teta sedi. Jaz to teto ne poznam. Ona pa tako lepo mirno prepoveduje svojih otrokih, 3 dekleta in mena in fun. Sestro sem spogledala, so kar hitro eno. Veste, če stvar res tu postane, da res napravo predstaviti. In zdaj sva, ona je poslušala, kako je to, otroka me sem poslušala, kako je to. Pa pridala samo, sva pa ugotavljala, ja, kako jaz to teto ne poznam. Sestra se ima spomnila, ata, ki je bil na Cerminatnici v službi, v Ljubljani v službo, je hodil k njim po mleko. In z nami je bil še Peter Zabrtel, ki bo zdaj bil duhovnik Zajc Felix. Takrat je moja sestra, ko sem ga tako pretepala, da je bil v samohu, rešila in ga pripeljala v žensko sobo. Se to je pa spet poglavje, ker bi mogla še din pisati. No, in ta se oglasil pri tej družini, se vprašam, da je zaprt. Poznanih pa je rekel Mrakove. Jožeš si, a Mrakove so zaprte, ker je pa oče hodil tudi. Drugam, ko bi rekel, mi smo bili na karte živeli, to se pravi, koruzne žgance pa mleko. In je tam dobro, a ta ni vedel, da je šel k takim, ki simpatizirajo za komuniste, ker je šel k tam. Zdaj so ata gledali, boh ve, kakšen je ta človek. No, in ko je pa to zvedla, morate misliti, je ta žena šla na notranjo upravo, se je izdala za najno pravo teto. V tistih železnih časih, ki jih Vodetova opisuje, Vodetova ni dobivala paket, Vodetova je bila lačna, ker so jo preprečevali. Vidva sestro, ker sem dobila redno, sva pomagala dvema, da so bile ob najnih paketih, medtem pa tudi Italijanka, ki je zvedla, to že izrekla, ko sem rekla, da je naši sorodniki preganjeni nad fašizmom. Mi hodila več normalno, ker smo bila proti večino. No, to je bilo poglavje od tam. No, in potem so bile amnestirane. Prideš ven, da znaš kupiti karte za vlak. Ko si v vlaku, se spomniš, ker je prišla Gorica, da ko so izpuščeni, je potem Trnjenci počakajo, retirajo in pobijajo mučjo. Ko je bil v Logatcu, so jim jezika rezali, ušesa, spodovedla,
To so v Logatcu so prave stvarine, a pa v Teharjih tudi Krojcem. No in sva gledala na gradba, prišla, ja, nas lahko dodali z nami, možno je. Kam bova šle? Se ustavila pa Ludvicma v polju, jak te teti, kam pa drgam. In tam pred nami je maširal mož, ki je bil tudi tako približan prtlagom, je bil kot midve, pa ga govori, a ste on sin nama umaknil midve njem. Sem rekla, ste vi tudi restali? Pogleda, vidve, smo se poljubili kot nepoznani osebe, čisto nepoznani. Tam na cesti pa pravi, a bi vidve šla do moje mame, ki je stara, pa bi sestro nekako obvestila za mene. On se je skril, mi jo so podrkala na vrata, so rekla, bova videla, kako je, če spet vidiš. Mamo? No, in takrat pa prije sestra, pa najgleda povela, da je brat tam sumljama, da je ločita. Noter se pa stara žena oglaša, kdo je odsotna, kdo je pridaven, pa zagleda sina, ovo je sin. Mi so pa tam stane, pa sestra reče, stopite noter. So pa odklonile, so rekli, ne, mi sami doživljajo to. Tema je bila, šla sva naprej, Vicma je pa polju studencu, pa je še zdaj ena kapela, v tisti kapeli sva se ustavile, se zjokale, pa kot da bi nam posem osvetili, ko se je pokazala luta. In tam sva se zjokale, zmolile. Marija pomagaj si tisto trpela. In šla naprej. Podrkala sva prebredni Šišovci, ki je zdaj podrta. Odprla so se vrata, cela družina, ki so še spali, prihajali naprej, pa žive duše nisva cest videla. Da vam povem, sem naj sprejeli kot svojega otroka. Pa sem bila pri njih, sva bila pri njih tudi na Trikranje, smo skupaj blagoslovili štalo, stanovanje, pa njivo, to je bilo doživetje. Bil še pokojni sin Tone, ki je umrl, in pa dekleta od zadnjih 3 sestre, to so moje posestrine, sem jih kar posvojila. In midva sestra, oče je malo trd kmet, veren, pobožen, dober po srcu, dobra mama, najna teta, to so pa sestrične. In glasno mol sin pa škrupi, ne pod njim, ampak po glavah. Vse smo se smejali, se to opisujem. No, pa Lepeta iz Primorske pa šla, pa naj bratranc petlal na Modrejce. Tam sem bila pol leta. Ja, tam je bilo pa tako zelo dobri, ampak teta, stric, Julka, sestra, Marica, Liza, 5 njih. Stanko, žena in 2 otroka, pa 2 bolni prijatelja. Jaz sem pazila na otroke, sestra je pa šla na njivo delati, pa ne vedela, kaj je plevel, kaj je to, bila je sončarica. To so bile, da tle njivo dočnosti sem bila. Pa sva šla enkrat na Sveto goro, sva se oglasila, potem na Kostanjevici sva se ogledali to,
to sva midve vse nekak že se prej vedela, veste, take reči. In na Svetgor sem videla, sem že prej enkrat, no, pa sva šle, jaz sem si dala tumor operirati, ne, jaz ne, tako ne bilo bolj, ker me prepira, mi je zdravnik, da musel nas operirati, pa so šle zube popraviti, veste, 6 let, nič, nobene kartačke, nič nismo imela. Ko so vprašali za račun, vse sta nas prestali. Tako so se nama dobrotniki kar vrstili, veste, da vam odkrit povem. In potem je že sestro v Ljubljano rekla, Jelka, le za naj, ni bo točnosti, mi ne moramo začeti kaj delati. In za njo sem pa jaz tudi prišla, tam sem ostala pri eni bajčni gospe, ko se je bil tehar in Vasidnova, eni tehar, da bo živžo, posebno mož živžove skučuja, je bil tako slab, da so ga v čistem barvnem z otrokom vzičku pripeljali domov, tukaj je bil sestra, da izkučujem prišel. In ta žena naj sprijela v prihodni sobi in je kuhala. Kuhala, kar imela na vrtu, zelenjavo, korenje, krompir, drugo dan se je to naredila, ampak preživeli smo se. Potem so bile pa te golobove, te so pa nama preskrbele, pa ženske, da sva pletle. Zdaj veste, s povoji pa štrikati. In se zvanko, ki je ena z enim lepo polnovim prišla in hodila nekakšna čudovita stvar iz tiste reči. In jaz rekla, ja, bom naredila, sestra, ki pa šla je rekla, niti malo ti ne bom pomagala, ker se vam tako, da bi šla, ker z rokami boš mogla delati. Sem rekla, bom pa porezala, da bo tisto podevala. Ne, je bilo že zadovoljna, ampak to spet ni bila najna preteklost. Ko smo bile pa pri Žnidarjih, pri Kragljevih, tam se na Soči, sva pa srečali je gospod Altjarta, ki je bil na mostu na Soči tajnik. Ki smo iz Kranjske gore hodili, teto biskvat smo šli, Kosovi teti, ki je imela mlin. Tam so se strašno fajn počutile. Mama je bila sicer nesrečna, ki je vlekla v plave oblikice lepe. Teta mi je zaprl šle v mlin, pa veste, kako so odgledali. Ampak spodnjina tega Taljata je pa nasvetno prišel z eno kočijo iskati na postajo. In tako se srečamo po dolgih letih z gospodom Taljatom, sprašuje, kje so starši, mi da reče v Avstriji, da sva pač tako, da bi prišli do njih. Sestra pa reče, Jelka pa bo ti narediti koštit, bila bom pa jaz napravila. Jaz naredim prošnjo. In ko sva bile pa v Ljubljani, mene kliče na Slavijo, tam tudi veste, v Slavijo. Najprej je bila pa sestra v službi, je dobila, je pa tam mama preskrbila v Nemki, je pa tako sekiral tisti šef, da so jih degradirali za čistilko stranišča. Jaz sem bil takrat še tam na Primorskem. In potem je se ga sklical vso fabriko skup v Nemko in je obtoževal, da dela reklamo proti komunizmu, da je bila zaprta in tako naprej. Sestra to posluša, ko se je ustavil, pa reče, vse prosim, da povedo proti, pa da je bila zelo ključna,
proti komu sem jaz govorila o komunizmu. Vsi tiho. Lepo vas prosim, če direktor to govori in to on ve, vse tiho. Pa se vrne proti njemu, reče gospod direktor. Ne delavci, oni me učijo, to je vaše naslov. Povem pa, tudi stranišče čistiti je častno, če ga častno upravljaš. Ampak to je vrlo, nekako pa je šla v jezdu ljudsko kuhno, tam pa je prišla k njej, nje stalno prijateljica, doktor Regerja, ki pa je od meja, Marija, ona je bila pa v službi, pa pri advokatih, to so bili 4 advokati, domači otroci pa starši. In pravi, Krist se vita, pravi, Krista prije k nam, kaj Krista povedala to zgodbo, boš pri nas kot scenografijska in scenografijo in tipkarca. Pravi, boš diktate, jaz ti bom pa pomagala. No, in sestra začne delati v pisarni škole, tako so se pisali, in so izkozi do smrti lepo pisali. Zelo so izpoštali, ampak, veste, to je bilo mučeno za sestro, vso scenografijo, ta Marija je neverjetno pomagala. Ona je bila pa enkrat pri nas, ker je bila tako otožna, pa nismo imeli kaj, ki bi večkrat prišla. In tista dan je čakala, a bomo srečno prišel čez mejo ali ne. Reče pa z eno skupino, tudi moja prijateljica, pa so rekli, ker se bo že znajdu in poli pa telefonirala prav, to nesrečo prišel in sem smo bili bolj stalno v zvezi. In no, pa je bila tam, potem je pa šla k Mineralu. Tam je bila pa personalnica za delavce. Ona je bila pa v tem elementu pa doma pokojnino rihtati, domače stvari rihtati, kakšnega albanca spucati, ki je rekel, da imamo vodnega, ki je bil otrok bol. Rekel, trebaš karto, pa tak mi ne radimo. Mi ga radimo, pa delamo. Tam je bil pa tudi Cetkaljevc, da jih je tako imenovano Cetkaljevci, ki se je pa proboščil. Takrat ga je pa nadrla, rekla, jaz delam, plačo imam dost najšo kot vse te kolegice. Je rekla, veste, jaz se ne pustim nobenega sekira, najmanj pol vrsta, čeprav ste Cetkaljevec. Dobro je, veste. No, in pa je pa prišla in je skala razne dokumente za Ata, za očeta je napisal, bil je protikomunist, bil je pa po krivici zaprt. In to so mu priznali, da niso imeli nič proti njemu, bil pa vse naredili. In enik so bili pa usojeni tudi, ki so pa dol živeli, a te živijo v špitalu, pa mama se je zdaj tako padla. Tisti mogo pa obsedeti, pa še pozabili so na njega, da je še dal sedel. Našla, da se je pa v tujini smer, pa rekel, zdaj so same vrtami. No, sestra je tu zritala, sicer po njegovi smrti, pa je pa začela za najdljo rihtati. Kako je šla sestra k družini tega, ki so naju obdružili, da so ga midva izdale. In zato je potrdila tudi mama in sestra njegova, mogoče pismeno, kako je pa Udba to pismo naredila,
pa ne bi vedel, koliko smrtnih obsodb je bilo napravljenih, ki so ljudje podpisali. Tudi meni so rekli, ker ne zašla, sestra je podpisala, pa ne podpiša, jaz pa ne bom. Sestra je rekla, tudi nič ni res. Ampak kjer je bila pa sama, pa je prišla v tam Lin v Ruski, to je bil pa hudičeva organizacija, brezsrčna, morilska. Kaj je bilo ne enega človeka končno uničen. In ona gre, ko so bili že obsojeni, že odsudne, k sestri tega, ki je za imen dve obsodne. Pa prav, gospa, jaz sem pričakoval, mi smo bili sosedi, vi ste na tej hiši vitele, ampak ravno bi nekaj izvedla, kot je bilo rečeno, kako je bilo tisti zadnji dan, ko ste obiskali brata v zaporu. Rekel, brata, rekla, kdo pa je prišel v zapor? Mi sploh nismo vedeli, kje je brat, pa kam gre brat, se ga sploh nismo videli. Ja, tako piše, gospa, jaz bi to rada videla. Ne, je rekla, gospa, jaz bi to napisala na papir, a vi meni to potrdite. Rekla z lahkoto in se je podpisala. Krista je šla s tem do advokata, so ugotovili nično razpravo, to je bil pa dokaz sestre, da je upaj to sfabricirala in tako naprej.